Dobar dan vsem. Poglejmo glavni dve metodi za reševanje sistemov dveh linearnih enačb z dvema neznankama. Ta en sistem, ta in drugi sistem. Zdaj rešimo tega. S to prvo metodo, ki je zamenjalni način. Pomeni, da izrazimo eno spremenljivko glede na ostalo in to zamenjamo v preostalo enačbo. Torej, na začetku imamo štiri možne izbire. Ali izrazimo x iz prve enačbe ali iz druge, ali izrazimo y iz prve ali y iz druge. Lahko zberemo karkoli, ampak zato, da bo manj računanja, se splača izbrati tam, kjer imamo najmanjši koeficient. Recimo tukaj, ki je ta 2. Tudi če ta minus, ki lahko malo moti, se vseeno splača tukaj vzeti. Torej, recimo, da izrazimo y iz druge enačbe. Torej, jaz bi lahko tudi peljal ta 3x na desno, ampak bom raje ta minus 2y nesel na drugo stran, tako da ta minus ni ve ga ni več in bo postal plus 2y. Torej imam 3x, ta minus 9 gre na drugo stran, postane plus 9, ta minus 2y na drugo stran postane 2y. Zdaj bom enačbo delil z 2 in torej bom napisal ulomek, ne? 3x plus 9 ulomljeno 2. In to je y. Y je 3x plus 9 ulomljeno 2. In torej zdaj pomislimo, sem izrazil y iz druge enačbe. Torej, drugo enačbo sem že rabil, moram ustaviti v prvo enačbo zdaj. Torej, minus 5x plus 3, kaj? 3y, namesto y bom ustavil ta izraz 3x plus 9 ulomljeno 2. Smo tukaj enako 14. Ker imam ta 2, ta imenovalec, bom pomnožil celo enačbo z 2, da ga odpravim. Minus 5x krat 2 je minus 10x. Tukaj ta 2 se uniči s tem, ampak nam ostane ta 3. 3, ki pomnoži 3x plus 9. Torej 3 pomnoži tega in tega. Plus 3 krat 3x je 9x. Plus 3 krat 9 je plus 27. Je enako, 14 krat 2 je 28. Minus 10x plus 9x je minus 1x, lahko napišemo minus x, je enako, ta 27 ga na drugo stran postane minus 27, 28 minus 27 je 1. Sedaj tukaj pomnožimo celo enačbo z minus 1, tako, z minus 1 tukaj, tako ta minus x postane x. In tukaj enkrat minus 1 je minus 1. Smo dobili x, moramo dobiti še y, ampak ni treba, da kompliciramo, y je tukaj že izražen. Torej, y je enako, moramo staviti notri vrednost x, x je minus 1. 3x, torej 3 krat minus 1 plus 9, vse ulomljeno 2, 3 krat minus 1 je minus 3. Minus 3 plus 9 je 6, ulomljeno 2, je enako 3. Torej smo dobili rešitev tega sistema. X je minus 1 in y je 3. Smo ga rešili. Sedaj rešimo tisti drugi sistem z drugo metodo, ki se kliče način nasprotnih koeficientov. Kot pravi ime, torej, to, ki smo komaj videli, zamenjalni način je na splošno zelo koristen, se ga da zmeraj rabiti, tudi za drugačne sisteme, ki niso ti. Način nasprotnih koeficientov ima prednost, da je hitrejši, nam da prej rešitev, ampak ga lahko rabimo za določene sisteme, ne za vse. Oziroma, se lahko tudi za vse, ampak potem nam ne pomaga, se ne dosti skrajše računi. Je zelo primeren, ko imamo, da koeficienti x-ov ali pa koeficienti y-ov so eden večkratnik od drugega. Tukaj imamo 7 in 3, ne. Ampak tukaj imamo minus 5 in minus 10, ta koeficient je dvojni od tega in takrat je koristno rabiti ta način. Mi hočemo, ker je način nasprotnih koeficientov, da koeficienti postanejo nasprotni. Torej, to,
moramo pomnožiti, tako da ovo je meni nasprotni koeficijent. Torej, ne bomo pomnožili z 2, ker bi imeli minus 10 y. Bomo pomnožili z minus 2. Tako, tukaj bomo dobili plus 10 y, ki je nasprotni koeficijent. Torej, pomnožimo vse, sin x krat minus 2 je minus 14 x, tukaj je plus 10 y, smo na ljaščito napravili, je enako 17 krat minus 2 je minus 34. To drugo enačbo prepišemo. In torej, prav to smo hoteli, da imamo nasprotne koeficijente. Torej, če mi dobimo en sistem, kjer že na začetku koeficijenti x-ov ali pa koeficijenti y-ov so med sabo, sta med sabo nasprotna koeficijenta, apsolutno rabimo to metodo, je najbolj hitra, če ni, pomnožimo eno denar. Se apsolutno splača rabiti to metodo, če imamo že na začetku nasprotne koeficijente. Torej, kaj naredimo zdaj? Bomo enačbi sešteli. Torej, minus 14x plus 3x je minus 11x. Plus 10y minus 10y je enako nič. Prav zato to smo hoteli, ker ko seštejmo enačbe, to se uniči. Minus 34 plus 23 je minus 11. Sedaj imamo minus 11x je enako minus 11, enačbo delimo z minus 11, x je minus 11 ulomljeno minus 11 in to je 1. Sedaj moramo dobiti še y. Lahko ustavimo to vrednost x ali v prvo ali drugo enačbo, ma niti ni nujno tukaj. Lahko tudi v tisti prvotni, prednost smo pomnožili, bomo ustavili prav vsem. Skakor lahko kjerkoli. Tukaj ta 7x minus 5y je 17. Torej, na mesto x bom stavili 1. 7x bo 7 krat 1 minus 5y je enako 17. Recimo, da ta minus 5y bomo nesli na desno in ta 17 na levo. Torej, 7 krat 1 je 7. Minus 17, ta gre na drugo stran, je 5y. 7 minus 17 je minus 10, je enako 5y, tukaj delim s 5, na obej straneh, tukaj dobim y, y je minus 10, ulomljeno 5, in torej minus 2. In sem prišel do rešitve, x je enako 1, y je minus 2. Torej, v resnici, način nasprotnih koeficijentov bi ga lahko rabil zmeraj. Naprimer, tudi v tistem sistemu, ki smo prereševali, tudi če niso med sabo večkratniki koeficijenti, kako bi napravil? Naprimer, bi to enačbo pomnožil z 2 in to enačbo bi pomnožil z 3. Tako, tukaj bi dobil 6y in tukaj minus 6y in bi lahko napravil. Ampak, če začnemo množiti obe enačbi, začne postati malo dolgo in malo odvisno od sistema. Namesto delati tega, se lahko skoraj splača rabiti zamenjani način, kot smo naredili prej. Je treba malo pogledati. Vsekakor se apsolutno splača ga rabiti, ko so že nasprotni koeficijenti iste črke, ali pa ko je eden večkratnik od drugega. Takrat se zares splača rabiti način nasprotnih koeficijentov. Prosim, všečkajte in upišite se. Hvala!